Za nakup domače živali se je najbolje obrniti na zato specializirane trgovce. Oni nam znajo pri nakupu najbolje svetovati glede na več različnih okoliščin. Od časa, prostora, pa tudi dejstva, ali imamo morda doma majhne otroke, ki živaljo še ne bi bili sposobni pravilno rokovati. Če se odločajo za nakup živali za otroke, vedno svetujemo pač ne majhno živalce, se pravi ne hrčka, bolj škunca, morskega prašička, otrok ima več od njega, da se ga v naročje, da se ga boža, mislim, veliko boljš kot mali hrček, če vam uide pod omaro, ga je zelo težko, v bistvu še kdaj dubel ven, oziroma je pač proces to ven dobiti. Če je to otrok mlajši od 10-12 let, nekje ni sposoben popolnoma samostojno skrbeti za živalco in je fajn, da se tukaj komplet družina strinja s tem nakupom, ker to je mislim, nov družinski član, ne vem, živi od let pa pol dve hrček, pa tam nekje do 20 činčila recimo. Ne. To ni igrača, ki jo bo lahko čez dva dni dal, ne vem, nekam na polico, pa se bo prah gor naberu. To je odgovornost. In tega se na srečo kupci malih živali vse bolj zavedajo. Jaz mislim, da je če dali več njih odgovornih nakupov, ki doma tudi že kaj preberajo, kakšen internet, kakorkoli neke informacije, mogoče pridejo dvakrat, trikrat že prej vprašati, ni več tizga, mami, tole hočem, to bom jaz smel in mama reče, ja, okej. Okay. Tempo življenja nam mnogokrat narekuje več ur ali celo več dnevne odsotnosti od doma. Če si živali resnično zelo želimo, obstaja tudi možnost. So še živali, ki rabijo manj človeške pozornosti, rabijo pa veliko več opreme, to so pa razni plazilci. Ker terarij je en mali ekosistem, to ni. Imeti eno kačo, pa jo nekam zapreti in to je to, ali pa kuščarja še slabše. Tem živalem je treba v terariju omogočati čim bolj naravne življenjske pogoje, se pravi temperatura, vlaga, možnosti gibanja, možnosti skrivališč, ni tako zelo enostavno. No. Med navdušenci so ta hip popularni kuščari. To je mogoče en tak hit ta moment pri tistih malo zdebelejšo denarnico, ker je pa oprema recimo za eno bradato agamo tam kar 600-650 evrov, če hočete pač nuditi res tist, kar žival rabne. Zavedajmo se torej, da nas bodo naše domače živali spremljale vrsto let, zato se za nakup odločimo, če smo na to resnično pripravljeni.